Lepo zdrav, teden se počasi končuje in bil je zanimiv. To so novice tedna. Konec prejšnjega in začetek tega tedna je bil v znamenju največjega krščanskega praznika. Na velikonočni ponedeljek oziroma, kot pravijo v Metliki, na vuzemski ponedeljek je metliška folklorna skupina Ivan Navratil pripravila tradicionalno že 33. zaviranje kola. Metliško obredje od leta 1992 prikazujejo pod gradom na Trgu Svobode. Združuje 6 različnih iger – kolo, must, rešeca, robčeca, petelinji boj in turen. Odhranjamo tradicijo, ki je že zapisana vsej slabih 200 let, od leta 2013 priznano kot v registru vpisano kot nesnovna kulturna dediščina, od leta 2018 nesnovna kulturna dediščina državnega pomena, trenutno se pa tudi pripravlja nominacija za UNESCO. Poleg metliške folklorne skupine je nastopila tudi otroška folklorna skupina Ivan Navratil, gostje pa so bili viniški folkloristi kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Vinica. Ja, lepo z veseljem, po nekaj letih ponovno na tem prekrasnem običaju, ki ga tu gojijo metliki. 33 pa na zelo lepo zgodovinsko podlago, tako da smo veseli, da lahko tudi mi sodelujemo pri tem. Mi smo pripravili en splet belokranjskih plesov, malo novejših. Seveda ni manjkala niti mestna godba Metlika. Metliški trg je na vuzemski ponedeljek znova oživel v belokranjskih narodnih nošah. Danes boste videli na trgu krepko čez 40 ljudi. Če še vse zraven se štejemo, otroke, vinico, godbenike, tako da krepko čez 100 ljudi bo danes nastopalo. Na koncu se jih je v kolu zavrtelo še precej več. Lep dogodek je pospremilo tudi lepo vreme. Pri organizaciji smo se povezali z lokalno skupnostjo, zraven so tudi ponudniki, ki sodelujejo za hišo Dobrod, smo jim dali možnost, tako da tudi mi imamo svojo stojnico kot folklorna skupina, da na koncu še malo udeležence počastimo, pogostimo. Seveda ni manjkala belokranjska pogača ter veseli nasmejani obrazi. Mirno peč pa so na velikonočni ponedeljek vnovič preplavili motoristi in motoristke iz vse Slovenije, pa tudi iz tujine. Pod okriljem motokluba Trebnje se je namreč odvil že 26. vseslovenski blagoslov motoristov in motorjev, tokrat približno 12 tisoč motoristi. Dogodka se je udeležila predsednica države Nataša Pirc-Musar, tudi sama navdušena motoristka. Čeprav se predsednica v to majhno dolenjsko občino, ki je bila včeraj videti velika, ni pripeljala z motorjem, pa je, tako kot prireditelji, v svojem nagovoru spomnila na prometno varnost. Moje sporočilo je povsem jasno. Kot najbolj ranljivi udeleženci v prometu moramo zelo, zelo paziti. In en anonimen motorist je enkrat rekel, ko sedeš na motocikl, vklopi možgane in pazi na tiste, ki tega še niso storili. Ja, predvsem bodimo strpni, bodimo drug do drugega v prometu, na nek način složni, solidarni, predvsem pa razumljivi. Motoriste in njihove jeklene konjičke je blagoslovil mirnopeški župnik Janez Rihtaršič. Blagoslovi! Te motorje in vse voznike. Podeli nam pozorne oči in skrbno zbranost, da nihče zaradi nas ne bo utrpel škode. Množica motoristov je bila izjemno pisana. Videli smo tako skupine mladih kot seniorje. Spravilo se nas je 10 motoristov, smo bolj kot ne ena skupinca, ko se skupaj vozimo. Nima nekega društva. Vsako leto tukaj. To je že, mislim, da že tretje leto zapored. Moja zgodovina je tako, da 30 let nisem na motorju, leto sem spet prvič. Kako je to? Da, nostalgija. Tokrat so vsled tolikšne množice ljudi izpolnili pogoje, da bi bili lahko mestna občina, je v šali dejal župan Andrej Kastelic. To je že 26. blagoslov motoristov in hvala motoklubu Trebnje, da je uspel organizirati in na ta način ta dan združuje vse naše društvo in pa tudi skoraj vse občane. Lepše promocije kraja si pa, čeprav enodnevne, tako Kastelic ne bi mogli želeti. Na velikonočno nedeljo pa je že 30. organizirano sekanje pirhov v Stopičah na igrišče pri osnovni šoli privabilo tekmovalce od blizu in daleč.
A začetki segajo še nekaj let nazaj, ko so se sredi vasi po velikonočnem zajtrku zbrali sekači. Smo se pa tam, tu so tudi otroci prišli, pirke prinesli, kjer ima lepš, kjer ima tu, pa se je pa začelo s tem, s kovanci smo sekali. Potem pa, kakor je kjer bil. Boljši so otroci že odklanjali, da tistom ne bi dal sekati, da bi čim več zaslužili. Sekanja se je udeležilo 115 tekmovalcev, od najmlajših, ki štejejo 5 let, do najstarejšega 90-letnega Jožeta Udovča. Na najvišjo stopničko se je zavihtel Slavko Kozoglav s 13 meti, na zmagovalnem odru pa sta mu družbo delala Peter Kastelic in Jože Hribar. To mi je uspelo danes, ker sem že večkrat bil tlele, ne? In enkrat parata. Peter Kastelic, sicer petkratni zmagovalec, je bil tudi letos v vlogi organizatorja in vodje prireditve. Danes 30. sekanje pirhov je uspelo super. Tudi vreme nam je služilo, šotori so tokrat prišli prav, da smo si naredili senco. Imeli smo 115 tekmovalcev in sam semafor se je zelo hitro napolnil, tako da lahko rečem udeležba in vsem tekmovalcem čestitam na udeležbi. Tekmovanje izpod okrilja tamkajšnjega gasilskega društva počasi prehaja v roke športnemu, ki pa že načrtuje nove dogodke, med drugim golažijado in sršeni trail tek. Nadaljujemo v dolenjski prestolnici. S hitro starajočim se prebivalstvom so povezani številni izzivi. Na četrtkovem strokovnem srečanju Aktivno in zdravo staranje na Univerzi v Novem mestu so osvetlili različne vidike, ki vplivajo na zdravo staranje in zagotavljajo kakovostno življenje v starosti. Ob svetovnem dnevu zdravja, ki letos poteka pod geslom Moje zdravje, moja pravica, so pri pripravi dogodka sodelovali Fakulteta za zdravstvene vede, Nacionalni inštitut za javno zdravje, Splošna bolnišnica in Zdravstveni dom Novo mesto, tamkajšnji dom starejših občanov in občina. Čeprav smo najmlajša mestna občina v Sloveniji, to ne pomeni, da lahko pobegnemo od tega, še zmeraj se staramo, samo staramo se nekoliko počasnejše kot ostale sredine, ampak seveda za starejše treba poskrbeti, mi se trudimo z različnimi programi na različnih področjih. Živimo na tako imenovanem starem kontinentu, ne, kjer se populacija stara in je še kako pomembno, da v to obdobje zakorakamo dobro in čim boljše opremljeni, da bomo lahko uživali to jesen življenja. Tudi poslanstvo fakultete je ozaveščanje o različnih temah, povezanih z zdravjem. Ena od pomembnih izhodišč je pa tudi ta, ne, da je potrebno tudi že mlado generacijo zaveščati na način, da bojo vlagali v svojo zdravo, aktivno starost, da se bojo zavedali tega kapitala, ki ga morajo že v mlajših letih investirati v to, da bojo lahko kakovostno preživljali poznejša leta. Srečanje je povezalo sektorje in ustanove, ki ob svojem rednem delu skrbijo in podpirajo aktivno in zdravo staranje. V domu starejših občanov izvajajo več dejavnosti. Kot so gospodinske dejavnosti, gibalne dejavnosti, glasbene dejavnosti, različne dejavnosti na prostem. Izvajamo kreativne delavnice, potem medgeneracijsko sodelujemo. Tudi Posavski center za socialno delo v sklopu evropskega projekta dolgotrajne oskrbe nudi občanom pomembne storitve. Se pravi storitve fizioterapije, delovne terapije na domu, tehnike zdravstvene nege na domu pod vodstvom diplomirane medicinske sestre, seveda z nadgradnjo naše pomoči na domu. Jože Ramovš z inštituta Antona Trstenjaka je poudaril, da so poleg telesnih, duševnih in socialnih potreb v starosti še posebej akutne potrebe po ohranjanju telesne in duševne kondicije ter osebne medčloveškem odnosu. Za starejše je ključno, da se trudimo starejši za tisto, kar res potrebujemo, kar zmoremo, kar hočemo, ob upoštevanju svojih meja. Alenka Simonič iz zdravstvenega doma Novo mesto je poudarila, da je za lepo staranje treba skrbeti tudi na ravni družbe in države, kar zahteva kakovosten, dostopen, enakopraven in učinkovit zdravstveni sistem. Kako organizirati vse tiste dejavnosti, sploh spoznati, prepoznati potrebe starejših ljudi in jih skupaj tako z zdravstvom, za katerega vemo, kako danes stoji, in celotno družbo nekako speljati. Da bi starostnikom zagotovili čim bolj dostojno življenje. Za čim lepše življenje vseh pa se vselej trudijo prostovoljci.
Dan za spremembe je največja vseslovenska prostovoljska akcija, ki pod okriljem slovenske filantropije poteka od leta 2010. Letošnje geslo Najbolj zlata je prostovoljska lopata, spominja na lanske poplave in moč solidarnosti ter zaobjema pomen prostovoljske pomoči pri reševanju izzivov skupnosti. V sklopu območnega združenja Rdečega križa Novo mesto so se dopoldne združili prostovoljci iz osnovnih in srednjih šol ter uporabniki varstveno-delovnega centra Novo mesto in stanovalci sosednjega doma starejših občanov. Skupaj so urejali okolice obeh zavodov. Prvič se je prostovoljno udejstvovala gimnazijka Ula. Jaz grabim na primer potem tlele so zbrusili klopco pa pobarvali. Zaenkrat zelo uživam, no pač fajn je, ker pač pomagamo tudi starejšimi in se pač tudi z njimi lahko tukaj malo pogovorimo, nam povejo malo kakšno stvar, tako da ja, da imajo tudi oni malo družbo, drugačno. Dijaki Sevnega pa so že vajeni takšnega dela, današnje se jim šteje za obvezno prakso. Tukaj sem prvič, drugač pa tudi pač redno pomagam, pa tudi se udeležujem takih akcij. Prostovoljno delo je v bistvu, da pomagaš nekom, kamu lahko pač, ne vem, polepšaš dan. Obenem lahko skupnimi močmi več postorijo, s čimer se strinja tudi 91-letni Janez Judež. Danes imamo za rekreacijo in pospravljamo nekaj, da bo koristno tudi. Eno delo sem se dobil, tako da mislim, zgrabljam zadovoljen. V delovno akcijo se je vključilo 50 prostovoljcev, učencev iz Šmihelske šole in dijakov z več novomeških srednjih šol, ki se jim je pridružila vsaj še enkrat toliko uporabnikov VDC-ja in stanovalcev doma. Mladim se predstavi prostovoljstvo, s tem vidijo tudi, da je to ni noben bav, da je to lepo druženje, lepa izkušnja, tudi kaj novega vidijo, pokažejo, da tudi oni kaj znajo, da znajo tudi doma prijeti kakšno orodje v roke. Obenem v stiku starejšimi širijo medgeneracijsko sožitje. Po svojih močeh je k prijaznejšemu okolju prispevalo 20 stanovalcev doma. Od grabljenja, košenja, obrazovanja, saj so to delali doma, zato delajo to tudi tukaj. Zagotovo je to en tak pester dan, ki je za vse drugačen. Drugačen v večjih smislih, predvsem pa to, da je pester in dobro namiren. Z veseljem je zavihalo rokave tudi 30 uporabnikov VDC-ja, torej večina in zaposleni. Veseli smo, no, da smo se uspeli dogovoriti za sodelovanje v tej akciji. Strinjamo se v celoti s sloganom Najbolj zlata je prostovoljska lopata. Večina naših stanovalcev je še aktivnih in z veseljem sprejmejo v svojo bližino, bom rekla, prostovoljce oziroma vse osebe, ki so pripravljeni z njimi sodelovati. V akciji so sodelovala tudi podjetja in vrtnarije, ki so darovali sadike in drug material, s katerim so polepšali okolico zavodov. Mineva 80 let od tragične smrti učiteljice Jožice Venturini. Z željo, da se ohrani spomin na njo in na vse učiteljice in učitelje, ki jih je doletela enaka usoda, so člani Združenja borcev Straža v sodelovanju z osnovno šolo Vavta Vas pred dnevi pripravili spominski večer v šoli, ki je nedavno nosila njeno ime. Snovalec programa letošnje spominske prireditve je bil Frane Umek. Jožica Venturini je bila učiteljica, ki je k nam prišla iz Dobove in nekaj časa je učila tudi v Kočevskih Poljanah in tam je potem prišla v Stražo. Partizanska učiteljica v Vavti vasi med drugo svetovno vojno je imela pogum in je opravljala svoje poslanstvo skrbi za mlade, čeprav v strahu za lastno varnost in za življenja svojih najdražjih, smo slišali v nagovoru. Bila je izdana in je skupaj še s tovarišem Mišičem se hotla umakniti in je bežala v Straški hrib, kjer so jo ujeli in dokaj grdo tudi usmrtili. Slavnostni govornik Andrej Radešček je predstavil življenje Venturinijeve in njene družine ter opozoril na nesmiselnost vojn in njenih grozot. Prireditev je dejansko namenjena temu, da ne pozabimo, kaj se je dogajalo med narodno-osvobodilnim bojem, da niso bile žrtve samo vojaki, da je bila tudi civilna družba med njimi. V današnjem času, ko vihra vojna v naši bližnji in daljni okolici, se mi zdi pomembno, da mlade ljudi
spodbujamo in jih tudi ozaveščamo o naši zgodovini in o tem, kaj se dogaja po svetu. Sin Jožice Venturini, Dušan Venturini, je z navzočimi delil spomine na dan, ko so ubili njegovo mamo in se toplo zahvalil nastopajočim. Naj bo spomin tudi opomin. Opomin, da se nikoli več ne zgodi, da bi v vojni vihri Slovenec moril Slovenke. V bogatem kulturnem sporedu so učenci orisali življenje učiteljice in dogajanje med drugo svetovno vojno. Poklonili so se ji tudi učenci glasbene šole Lipičnik z besedo, s pesmijo in plesom. Tudi v nadaljevanju bo v ospredju ženska. Metliška režiserka Maja Vajs, katere dokumentarni film Zajeti v izviru, Slovenski otroci Lebensborna, pripoveduje zgodbo ukradenih otrok, zadnjih še živečih žrtev nacističnega rasnega programa, je osebnost marca televizije Vaš kanal. Režiserka se pred 10 leti v dokumentarnem filmu Banditenkinder, slovenskemu narodu ukradeni otroci, tokratne teme le dotaknila, v novem filmu pa v spredje postavila 4 otroke, ki so bili na Štajerskem avgusta 1942 odvzeti svojim staršem. Prav zaradi njihovega zaupanja, zaradi njihovega poguma, na vse zadnje, da so se upali, da so spregovorili, da so mi zaupali in naši ekipi potem za kamero, je, bom rekla, ta film pretresljiv, ganljiv, pa tudi navdihujoč. Film so montirali približno pol leta, pri tem uporabili tehniko koloriranja. Za glasbo je poskrbel režiserkin sin. Po premieri na knjižnem sejmu v Frankfurtu film potuje po slovenskih dvoranah. Zdaj pa o neljubem dogodku v Dobruški vasi. V enem izmed 2 tamkajšnjih romskih naselij, kjer skupaj živi več kot 300 Romov, sta pred dnevi pogorela 2 zabojnika, v katerih je med drugim deloval romski vrtec, ki so ga tamkajšnji otroci in starši dobro sprejeli. Po ugotovitvah policije je šlo za požig, krivcev pa še niso našli. V škocjanski občini nedavni požig ostro obsojajo in so zaradi dogodka izjemno razočarani. Namreč ta prostor je 2 leti zelo dobro funkcioniral. Tle so hodili romski otroci, tle so bile 2 zaposlene, ki so se izjemno trudile in tudi napredek je bil zelo viden. Večnamenski romski center, nad katerim je bdel center šolskih in obšolskih dejavnosti, so obiskovali tudi starejši. Tu so se učili za izpit prve pomoči, pa za cestno-prometne predpise, tako da ja, tega objekta je izjemno škoda, da se je to zgodilo. Dogodek močno obžalujejo tudi v tamkajšnji osnovni šoli. Ker smo s tem izgubili vsi, še največ pa otroci, bodoči učenci naše šole. Z obiskovanjem vrtca so se namreč predšolski romski otroci med drugim naučili osnov slovenskega jezika. Tako je bilo predvsem v prvem razredu lažje potekal pouk, lažje so sledili poukom in navodilom. Torej, naučili so se tudi socialnih veščin, spoznali so se z dnevno rutino, kar je zelo pomembno za prehod med domom in šolo. Pri otrocih, ki so obiskovali vrtec, pa je hkrati tudi manj odsotnosti od pouka. O nedopustnem požigu je občina nemudoma obvestila tudi vse ključne državne ustanove in organe. Pričakujemo najprej, da se najde storilce, da pride do epiloga. Ter da se stanje, kot so še zapisali, normalizira, se je požigov v romskih naseljih če dalje več. Občina je sicer zaradi mnogih pozitivnih učinkov v Dobruški vasi že načrtovala razširitev zdaj popolnoma uničenih prostorov. Mi smo že vzpostavili plato, kjer bodo ti novi prostori nameščeni, vendar teh kontejnerjev še nimamo. Hoteli smo uporabiti te 2 plus še 3, tako da bi res bil res tak večji objekt postaviti tudi igrala, vendar sedaj zaenkrat bomo počakali. Ne moramo zdaj vsak leto ali pa vsak mesec zadevo obnavljati. Kot še dodaja Kapler, se bo o požigu in nevzdržnih razmerah seznanila tudi občinska komisija za reševanje romske problematike. In seveda neka skupna ugotovitev ali pa
nadaljna pot se bo tle ocenila in kakršen koli bo izplen tega, tako bomo tudi nadaljevali. A brez trdnih zagotovil, da se podobno ne bo več ponavljalo in da bodo storilci ustrezno kaznovani, usodo načrtovane razširitve prostorov v Dobruški vasi vse zaenkrat ostaja nejasna. Jasno pa je, da so se dnevi precej otoplili. Posledično več časa preživimo v naravi, kjer na nas prežijo klopi. Slovenija sodi med države, v katerih je povečana možnost okužbe s povzročitelji bolezni, ki jih prenašajo klopi. Klope najdemo povsod, tudi na domačem vrtu. Uboda klopa niti ne občutimo in ga lahko spregledamo. Zdaj, sami klopi imajo zelo radi mesta na koži, kjer je tako mehko, kjer je kakšna guba. Ponavadi se radi pripnejo že na samo lasišče, za ušesa, potem na prste, rok, nog, potem tudi v okolico popka, pod prsi, pod pazduhe. Posledica okuženega klopa je lahko lajmska borelioza, ki se pojavlja predvsem od maja do oktobra, ko so klopi najdejavnejši. Prepoznamo jo po rdečem izpuščaju, obroču, ki se pojavi na telesu. Tukaj je treba vedeti, da ta izpuščaj lahko je na tem mestu, kjer je bil klop prisesan, lahko pa na čisto drugem mestu telesa. Cepiva proti tej bolezni ni, zato nam bo zdravnik predpisal antibiotik. Če okužbo spregledamo, pa so posledice še več mesecev ali let pozneje, lahko zelo neprijetne, tako za sklepe, kožo, živčevje kot srce. Klopnemu meningoencefalitisu v virusni bolezni, za katero v zadnjem desetletju letno povprečno zboli približno 170 oseb, pa se lahko izognemo tudi s cepljenjem. Prvi znaki so podobni gripi, a se pozneje poglobijo. Potem se to stanje izboljša in mislimo, da smo zdravi, ampak okužba vseeno prodira dlje in nekje po nekaj dneh, to nekaj tednih, potem ta bolezen udari z vso silo. Imamo zelo hud glavobol, zelo visoko vročino. Prepoznaven znak je tudi otrdel vrat, lahko je motena zavest. Vsekakor je ključno samozaščitno vedenje. Se kaj zaščitite proti klopom? Zdaj že prežijo na nas. Razmišljam o tem. Aha, o čem? Ja, da bi še šel cepet proti meningitisu klopom. Ne. Se pravi, se veliko zunaj nahajate? Ja, pač ni za razkerat, ne, zdaj. Z njim pršilom. Pa ti? S pršilom, isto. Kako ste pa oblečeni? Veste, kako se je treba oblečiti? Ja, v dolge oblačila. Pa kakšne še? Oprijete pa svetle. Svetle. Tak sprej imam, pa se malo pošpricam. Kako se pa oblečete? Tako, pa vse slečem, kada mu pridem. Cepili se niste nikoli, ali ne. Pa razmišljali? Ne. Ne. Se bojimo, pa kaj ćemo? Cepljenje pa ne pride v poštev? Ne razmišljam še. O pojavu klopa na koži ga čim prej odstranimo s koničasto pinceto, ne pomagamo pa si z oljem ali drugimi mazili. Mesto oboda več tedno opazujemo. Sam pozornost vinarjev pa je bila v četrtek namenjena zanimivemu dogodku v dolenjski prestolnici. V hiši kulinarike in turizma je namreč potekal mojstrski turnir izbora najboljšega suvinjona. Suvinjon Slovenije 2023 je suvinjon vina Žorž iz Slapa pri Vipavi. Slovenski master turnir Sovinjona je potekal v organizaciji Salona Sovinjona, Združenja slovenskega reda vitezov vina in Evropskega reda vitezov vina. Vsaka organizacija je imela lani svoje ocenjevanje. Včeraj so na to ocenili po 5 najboljših z posameznega tekmovanja. Namen ocenjevanja je vsekakor izbrati najboljšega, med najboljšimi pravzaprav, in pa seveda na tak način povedati vsem ljudem, da je sorta Sauvignon ne samo svetovna sorta, ampak tudi zelo, zelo slovenska sorta. Slovenski Sauvignon se v bistvu na svetovnih ocenjevanjih in na svetovnih merilih še dalje bolj tudi uveljavlja. In je prav gotovo tudi tista sorta, s katero bo Slovenija tudi najbolj prodrla v svetu. Da je izbor najboljšega med najboljšimi potekal v Novem mestu, ni naključje, saj gre za prestolnico vinorodne dežele Posavje.
Veliko čast nam je, da se ta turnir odvija v Novem mestu in pa to v naši ligaturi za Dolenjsko, Posavje in Belo krajino. Dolenjska pa seveda je vinorodna dežela, ki jo želimo izpostaviti tudi širše. Kar nekaj gostov danes tukaj je zelo navdušenih tako nad Novim mestom kot na našo okolico in verjamem, da je to neka odlična priložnost tudi za našo promocijo. Mi smo danes gosti ene imenitne prireditve, ki pomeni zbor različnih redov in ljubiteljev vina ob tem, kar lahko Slovenija nekaj najboljšega ponudi v segmentu sorte Sauvignon. Dogodek je povezal tudi različne ravni izobraževanja na Grmu Novo mesto, Centru biotehnike in turizma. Ko sem izvedela za ta dogodek, sem ga tkala v naš urnik študentov, tako prvi kot drugi letnik programa gostinstvo in turizem imajo danes obveznost, da so prisotni tukaj v ozadju in potem tudi pomagajo postreši naše goste. Sauvignon je sicer druga najbolj prepoznavna sorta belega vina na svetu, izvira pa iz Francije. Končujemo pa s prestižno športno zmago košarkarjev novomeške Krke, ki so v slovenskem derbiju pred zadnjem krogu regionalne ABA lige premagali ljubljansko Cedevito Olimpijo z 92-78. Tako še vedno ohranjajo upanje, da bodo tudi v prihodnji sezoni nastopali v tem tekmovanju. Novomeščani so bili boljši nasprotnik od prve do zadnje minute in so tako odigrali verjetno svojo najboljšo tekmo v sezoni. Jaz moram reči, da se je danes mogoče celo prvič ali pa ena izmed redkih tekem, kjer se nam je veliko stvari poklopil. Dobro smo zgledali. Kaj ne rečem? Prepotrebna zmaga in mislim, da danes tudi zaslužena. Najlepše pa videti polno dvorano. V prvem polčasu smo imeli malo težav s tem ofenzivnim skokom Olimpije, kjer je bilo kar precej nekih stvari, kjer bi mi, ko se že pobranaš, pa smo dobili potem neke lahke neumne koše. Na drugi strani napadalno gledano mislim, da smo mi odigrali prvem polčasu eno boljših tekem, pa pol tudi v nadaljevanju, ker nam je že malo moči zmakval. Zato pa je bil gostujoči trener Zoran Martič nad igro svojih varovancev vidno razočaran. Čestitam Krki za zmago, zaslužena zmaga. Definitivno so si bolj želeli, oni si igrali za obstanek in na koncu tudi zasluženo. Zanesljivo dobili tekmo. Krkaši, ki so šestimi zmagami na zadnjem 14. mestu lestvice ABA lige, bodo v zadnjem krogu v soboto igrali z borcem v Čačku. Upam, da so vas košarkarji vsaj malo navdahnili za športno preživljanje nedelje. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!